Prihaja bavarska petica. Zdaj še lepša in v karavanski različici. Serija 5 je deležna precej novih tehnologij, ki jih BMW razvija za svoje avtomobile. Recimo hibridni pogoni. Infrardeče kamere za boljši nadzor cestišča in prometa po noči. In adaptivne LED luči, ki osvetlijo ljudi in živali, ki so na ali blizu ceste. Nekateri ljudje vzamejo svoje pse ali pa svoje mačke na sprehod ali pa kakšno želvo, ne? Nekateri pa pač vzamejo tudi svoj BMW sabo, pa ga malo sprehajajo, zato da moli dolg čas, pa da se mečkano razmiga. In tole je sistem avtomatičnega parkiranja. No ja, moraš biti zraven, pa moraš seveda ga upravljati. Če jaz zdaj to spustim, se bo vse skup postavilo. Ampak, če imaš kakšno zelo majhno garažo, lahko avto potem sam notri zaparkira, da ne rabiš ti potem ven lest, kot kakšen kloven. Ampak dajmo si pogledati tale sprednji del tele nove petice. Tele luči dnevne ledice so mi zelo všeč. Sej, že nekaj časa niso več okrogle, ampak so take bolj moderne, oglate oblike. Ampak res zgleda agresivno in pa po svoje tudi elegantno. Bolj agresivno, no. Pa zelo mi je všeč, da so se igrali s kromirano plastiko, ampak da niso pretiravali. Pa še nekaj. Tale avto ima lopute za hlajenje motorja. Se pravi, ko je mrzel ali pa ko ugasneš, se lopute zaprejo, da je večji izkoristek. In niso naredili samo loput, ampak so jih še mečkano okrancljali. Ampak prav lepo zgleda. Petici je potrebno priznati, da ima lep, eleganten izgled. In čeprav nisem velik privrženec črnih platišč, tale sploh ne izgledajo slabo na avtu. 19 palcev je zadosti, da je na zlitini še nekaj potrebne gume in s tem tudi bolj udobna vožnja. Tale celotna stranska linija avtomobila je taka zelo športno delujoča. Pravzaprav Audi A6 mi deluje bolj elegantno, tale avto pa malo bolj športno. Pač je BMW, ne. Pa še ena BMW-jeva posebnost, mogoče pri temle kalavanu lahko odpreš samo steklo zadaj prtlažnika, kar je fajn, ker imaš, lahko dosežeš cel prtlažnik praktično, pa kakšne manjše stvari vzameš ven ali pa notri. Seveda ima tudi senzor za odpiranje prtlažnika, elektronsko, ne, in pa zajeten prtlažnik, ker je karavan, lahko podreš tudi zadnje sedeže in imaš ohoho prostor, ampak naša oprema se pravzaprav skoraj nekako zgubi tlele znotraj. Pa še ne, dve stvari bi omenil rad, tele luči, zelo so mi všeč, ledice seveda, ampak take mehke 3D, lepe so, no, zelo. In pa še za vse tiste, ki sovražite, tiste fake auspuhe. Glej, prave cevi so. Prave izpušne cevi. Že prtljažni prostor ima priročne gumbe, kaj šele sama notranjost. Lepo usnje na volanu ter meni všečni leseni deli, ki temno armaturo poživijo. Odvisno od opreme je tu tudi velik infotainment zaslon. Še nekaj finega lesa na sredinski konzoli in zares lepi sedeži oblečeni v usnje. Ponovadi se vedno slinim nad bež obarvanim usnjem, a moram priznati, da je tale temnejša barva prav tako elegantna. Tale avto bi bil pravzaprav primeren za kakšno službeno vozilo, ne, za
corporate car, kot se temu rečejo, ker nima ni čisto nabasen z opremo, ampak ima pa kar precej, ne, adaptivne ledice, tale 190 konjski dizel, veliko navigacijo, dvopodročno klimo, digitalne instrumente, udobne sedeže, usnjene, skratka, lep avto, ki ne pretirava stvarmi, z njim pa bi bil čisto zadovoljen tudi za družinski avto. Dobar, ok, jaz bi si želel kakšnega šestcilindrskega dizla klara noter, ampak ne, tipi topi. Pa vedno govorim o M volanu, da treba je M volan vzeti, M volan pri BMW-ju. In res, ne, M volan je boljši kot tale navaden, bolj fajn nov tip, prijeten, tudi lepši zame, ampak moram reči, da tale standardni BMW-ju volan tudi sploh ni slab. Ni grd, na pogled sploh ne, je udoben, ampak se pravim, če si lahko privoščiš tistih dodatnih, ne vem koliko, 300 evrov, vzemi M volan. Pa dajmo se še mečkano sredotočiti na tale motor 190 konjski. Za tako vsakdanjo uporabo bom rekel za dosti. Je tole sicer velik, tokaj težek avto, ampak poraba poprečna je 6,5 litrov na 100 km, s tem, da smo se vozili po mestih, po avtocestah, pa tudi včasih mečkan pritisnili. Ampak, no ja, to je še kar v redu poraba za 190 konca. Bi pa seveda si človek želel mečkano več, tako da bi pogledal tiste malo močnejše dizle, ne, 2.5D. No, pa da ne boste, a ne, govorili, da sem spet kaj plačan, da samo dobre stvari govorim, tako kot pri recimo Mazdi, ne, ki mi plača par milijard, zato da si kupim jahto, pa potem samo dobre stvari govorim o Mazdi. Če primerjam tale BMW petico z Audijem A6, ki sem ga testiral zadnjič, definitivno moram reči, da čeprav tale armatura ni slaba, se z Audijevo ne more glih primerjati. Audijeva mi je bolj všeč. Instrumentna plošča je digitalna, ampak bi se lahko še mečken bolj igral. Vse si lahko nastaviš recimo od spodi trenutno porabo, da ti kaže, pa če daš na eko ali pa komfortno vožno ali pa sport, se bojo zadeve mečkano zamenjale, ampak ne kaj dosti. Recimo, če pogledaš Mercedesa, ki sem ga tudi testiral, pa tam lahko nastaviš si pa vse. No? In to je bil Mercedes klase A. Ne? Še celo head-up display, se pravi, ta projecirni zaslon si lahko nastaviš po mili volji, kar me je prav presenetilo. In v teh časih, ko si lahko čisto vse nastaviš po svoji volji, na računalniku, na tablici, na mobitelu, bi to morali se mečken bolj poigrati. Drugače, display je lep. Potem pa, da še pluse govorimo, ne? Audi se definitivno A6 ne more primerjati s temle BMW-em v sedežih, recimo. Tele sedeži so udobni. V Audiju A6 bi rekel, morajo biti bolj udobni, pa niso. Ne? So preveč trdi, klele pa plavaš na teh sedežih, pa 300 tisoč 822 milijonov nastavitev imaš, pa tole gor, pa nazaj, pa naprej, pa bočna opora, pa klete stisne, pa to, pa, mislim, perfektno. Pa še nekaj, ne? Tale avto se mi zdi, da je od vseh teh najbolj tako malo športno naravnan, da bi ga rad po vinkih vozil. Pri Audiju bi se samo rad vozakov počasi, ne? Pa mogoče pri Mercedesu tudi, tle pa, ja, bi ga mečkim pognal, ne? Še nekaj se mi zdi precej pomembno omeniti, mogoče ne za veliko ljudi, zato ker imajo vsi takole mobitele, ne? Noben se ne zna, ne vem, zakaj ne, z Bluetoothom povezati, z infotainment, zato da lahko prosto ročno govoriš in poslušaš glasbo in tako naprej. Ampak tale BMW je eden redkih, ki se z mojim mobitelom poveže takoj z Bluetoothom, ni nobenih problemov, sej mogoče tudi pri ostalih ni. Ampak, če hočem potem poslušati glasbo, tale nima nobenih problemov. Poveže se, poslušam glasbo, to je to, konc. Pri drugih moram pa ponovati na mobitelu prav pognet program za glasbo in potem tam pognet glasbo, da jo lahko začnem upravljati na samem infotainmentu. Ok, zakaj? Ampak evo, BMW je pokazal, kako se to dela. Še v enem plusu pa minusu bi rad govoril. In to je tale sistem za nadzorovanje
vožnje na svojem pasu. Ponovadi teh stvari niti ne opaziš, ne? Ker je pač recimo vklopljena in te malo upozori, da si šel ven iz svojega pasu, kar je predvsem uporabno na kakšnih avtocestah. No, pri temle BMW-ju je pa to tako v bistvu, da ti bolj pomaga zavijati. Ne? Vse so že sistemi, da ti pomagajo zavijati v tvoj pas, ampak tale sistem pa kar dobro dela. Ne? Najprej sem rekel, brez veze, kaj bom to vklapljal, ampak je tule na volanu, tako da prideš na avtocesto, ga vklopiš in potem sicer moraš tudi malo držati volan, ampak večinoma pa nadzira vožnjo po pasu sam avto. In če imaš potem radarski tempomat, pa ta sistem vklopljen, takole z dvemi prsti mečkano malo držiš volan in se relaksiraš. In sem poskusil in res gre, ne? Včasih ga mečken malo zmoti, zato pa moraš imeti seveda roke na volanu, ker to ni avtopilot, ampak dobro gre, tako da se lepo relaksiraš na avtocesti, spočiješ in potem prideš, ne vem, na sestank in se začneš dreti na ljudi. In pa še en minusek, start-stop sistem, ne? Ponovadi vedno govorim, ne maram start-stop sistemov. In ja, tale v BMW-ju je en tistih, ki je zelo agresiven. Samo da bo zavohal, da se boš ti ustavil, pa boš zdaj takoj ugasnil. Pa tudi, če ga bo takoj spet prižgal in potem boš ti spet pritisnil na zavoro, če si kje na križišču in ga bo takoj spet ugasnil. Skaj, mogoče dobra lastnost tega je, da mislim, da ima avto poseben svoj akumulator, samo za start-stop ali pa je celo kondenzator, ki ga polni, ko spustiš plin, evo, gre poraba na nič in začne polniti tist akumulator. Temu rečejo BMW Efficient Dynamics. Ampak tako agresiven je, tako da ga na križiščih raj sklopiš. Oh, kako sem pozabljil. Še ena zadeva. Tale menjalnik. Tisočkrat bolj odziven je, kot tistega v Audio 6. Takoj se odzove. Ko hočeš agresivnost, bo agresiven in bo imel takojšen odziv. Ko hočeš komfort, bo pa lepo predstavljal. Skratka, točno to, kar hočeš. Ne bo te pustil na cedilu na križišču. Ko boš hotel takoj pritisniti plin, recimo, gremo, pritisniti plin, evo, gremo. To pri Audiju traja mene 4 sekunde, da se zmenijo vsi računalniki pa prestave. Osnovni BMW serije 5 stane dobrih 52 tisoč evrov, karavanska različica pa 3 tisoč evrov več. Za polno opremljeno petico z najmočnejšim dizelskim motorjem in pogonom na vsa kolesa X-Drive, ki potrebuje 4,6 sekunde do 100, boš odštel 145 tisoč evrov.